Njegovo zdravljeni športni dvorani v Litiji, kjer se je začelo srečanje 9. kroga druge slovenske košarkarske lige med Litijo in Postojno. Gost je v črni športni opremi, imajo prvi napad na današnjem srečanju, Litijani v standardni beli opremi, pa so tisti, ki branijo koš, no, gosti so povedli takoj s trojko Omanović. Gost je v postavi Omanović, štirka 10, 11 muha, 8 klepov, 7 zadar in 5 primc. Litijani postavi 10 Zupanc, 14 Lipovšek, 8 Marjanović, 5 Panić in številka 13 kapetan Goropevšek. Litijani sicer trenutno zasedajo 12. mesto na lestvici, gostje so trenutno drugi. No, princ pa se je tudi vpisal med strelce. 5 proti 0 za goste. Kot sem rekel, Postojna trenutno druga na lestvici z enakim skupičkom zmag kot prvouvrščeni Šenčur. Tokrat pa je izjemno lepa akcija Litijanov. Panić in Lipovšek sta lepo kombinirali, Lipovšek je zaključil. Na drugi strani pa zopet pri žogi Omanović, pa Primc, pokriva ga Goropevšek. Klepo, še 5 sekund za gostujoči napad, Klepo greši, dobro ga je zaprl Lipovšek v protinapadu, pa Litijani niso našli prostora, no vseeno Zupanc za 3, neuspešno Zupanc. Staja 2 proti 5, 2 minutki sta že minili v prvi četrtini. Litijani so sicer zmagali tekmo 8. kroga na gostovanju v podčetrtku pri Termah Olimje. Tekmo so dobili po napeti končnici. V zadnji sekundi je zadel Panić za zmago Litijanov. Panić tudi najuspešnejši strelec pri Litijani s 16 točkami. 13 jih je dodal Gominšek, 12 Zupanc in 12 Goropevšek. Na tisti tekmi je znova zaigral tudi Ljubenović, ki pa ga danes ponovno ni v igri, namreč Ljubenović je v civilni upravi na klopi. Očitno še poškodba ni tako zaceljena, kot bi morala biti. In bo Ljubenović potreboval še nekaj dodatnega počitka. Muha greži za 3, Litijani pa znova napadu, priložno celo, da prvič na našem srečanju povedejo. Lipovšek je zaenkrat tisti, ki dosega točke pri Litijanih, vseh 5 točk je dosegal Lipovšek. Na drugi strani, kot sem že rekel, trojka Omanovića ter med 2 točki Princa. Dobro, Lipovšek pri pokrivanju Klepa. 46 še do konca v prvi četrtini, zaenkrat še brez menjave, tako na eni kot na drugi strani. Omanović pa Klepo znova v bolju pod košem, tokrat Klepo zadeva. Klepo sicer drugi strelec Postojne v letošnji sezoni, poprečno dosega 16 točk na srečanje. Boljši od njega Primc, 18 točk in pol. Torej, to sta najnevarnejša igralca pri gostih. Oba sta že med strelci. Na drugi strani pa je Klepo pravkar naredil osebno napako na Zupancu. To je celo prva osebna napaka na našem srečanju. Sredno visoka ekipa so gostje. No, Zupanc pa ne natančim v prvem prostem metu. Zupanc natančim v drugo. To je dosegel svojo prvo točko. Nekaj težav, sedaj gostov pri prenosu žoge. V koncu se jim le uspelo. Imajo pa za zaključek napada še 10 sekund.
Zalar je metal za tri, žoga pa srečno doklepa, oziroma slabo so zaprli. Britjani pod košem. In Klepo je dosegel svojo četrto točko. Gosti vodijo 9-6, Zupanc lepo, morda bi lahko celo sam zaključil. Pa Lipovšek znova na trojki, tokrat takrat kmet Lipovška, Boris Marjanovič, vendar Romanovič spretnejši. Zalar do Klepa in šesta točka za Milana Klepa. 11-6. Jan bi morda lahko s hitrostjo izigravali gosti. Nekajkrat so to že pokazali, pa potem nekako niso prav uspešno zaključili. Dar vidi se, da se da, obramba gostno ni tako suverena, agresivna. Namreč, Litjani kar precej z lahkoto prebijajo tisto prvo linijo, potem pa nekako ne znajo izkoristiti tega. Znova je Zupanc preigral Manoviča, tokrat je Manovič naredil silno napako. Gost je pri treh osebnih napakah v tej četrtini, Litjani še brez osebne napake. Panič, odkriva se Goropevšek, pokriva ga Klepo, Goropevšek se odločil za met. Napad se je iztekal, mora zaključiti Goropevšek. Zalar in Klepo. Klepo. Preko Lipovška, uspešno Klepo, njegova osma točka. 6-13 pa rezultat. Zupanc, Lipovšek in osebna paka Klepo, njegova druga, pametno tokrat Lipovšek, lepo je skoristi, oziroma lepo je pretental Milana Klepa. S tem so gosti tudi izpolnili bonus, vendar potrebno bo zadeti proste mete. Enega je že zgrešil Zupanc, enega je zgrešil Lipovšek, če bi oba zadela, bi Litjani dve točki bližje. Tudi drugo Lipovšek greši, v skoku pa Marjanovič. Bravo, Marjanovič. Panič, do Goropevška, Goropevšek za tri, tudi to ne bo šlo, pa znova dobro Marjanovič. Marjanovič se dobro bori pod košem. Potrebno pa bo zadeti. Panič za tri, greši Panič. Pa za žoge Zupanc. Zupanc gre na obroč, no, navzven do Goropevška. Litjani imajo poln napad, torej še trenutno 13 sekund, Panič lepo mimo Klepa. No, Litjano se je prestovala borbenost. Tri napade so imeli, pa dobro tudi obrambi. Marjanovič je tam prestregal, pa potem Panič do žoge. In lepo Panič do Marjanoviča, ki ni sicer uspelo zaključiti, je pa spravil žogo do Goropevška, nad Goropevško potem se je napakal Vanović. Na prosta meta za Goropevška. In zaradi spolnega bonusa, torej dva prosta meta za Goropevška. Goropevšek je prvi natančen. Goropevšek tudi v drugo. In Litjani zaostajajo samo še za tri. Gostje deluje precej manj surovino, kot smo pričakovali. Goropevšek pa osebna paka na Omanoviču. Pametna osebna paka. Presenk je bil prebit. Može,
Zadar. Zalar, kriva se Primc, Primc za tri, reši Primc, Slavko Zupanc. Primc pokriva ga, oziroma Zupanc pokriva ga Muha, Zupanč vedno, Zupanc za dve, ni šlo, Slavko klepo. Primno bo zakrožiti žogo, Zupanc se bo moral svega narediti sam, pa se jedna paka panča na Zalarju. Trinja sporti 10, dve minuti pred koncem četrtine. Klepo. Posebna paka Lipošek na klepu, dobro smeta bo se to zaklepa. Posebna paka Črp Lipošek, njegova prva, tretja ekipna. Dobro smeta bo izvajal Milan Klepo. Klepo zdaj po 8 točkah. Prvi strelec srečno, zaenkrat Klepo. Kako pa bo pri prostih metih. Ni se dal zmotiti Klepo. Njegova 9. točka. No, tudi druga, Klepo natančen, njegova 10. točka. 10-15 pa trenutni rezultat, 2 minute pred koncem četrtine. Gropevšek pa Panič odzvan do Gropevška, Gropevšek za 3 in da leva trojko Gropevšek. 5. točka za Gropevška, 13-15, Tizanj zaostaja za 2. Zalar dolgo podajo na Primca, še 14 sekund za gostujoči napad. Pa Muha za 3 in Muha zadeva trojko, ostal je sam Muha in osemnajst rezultat. Marjanović, ni hotela žoga skozi obroč, dobro je sicer odigral Marjanović, škoda, da ta ne uspel poskus. Pa koš, nič osebna paka, tokrat.